Zelo smo bili primorani zaradi tega, ker sem rekla, tudi te dislociranosti, mogoče deprivilegiranosti, se povezati, odpreti v lokalno okolje. Tako da smo res intenzivno sodelovali z lokalnim okoljem, mišljam tudi na šolski sistem, na srednje šole, na fakultete, ker vemo, da je pravzaprav treba v okolju tudi nekaj dati, ker tudi prejemamo, vračati, skratka. Tako da živimo, dejansko to se v zadnjih letih zelo tudi popularno uporablja, družbena odgovornost. Verjamem, da je Krka to še prednje, to moderno govoriti, zelo živela in še živi. Primer, mogoče malo neposrečen v današnji zgodbi, ampak vse, ker se mi zdi tak inovativen za nas. Mi imamo lasten klub zdravljenih alkoholikov. Marsikdo se poheca, ja, Dolenjska, Rafte, Cviček, pa to, ampak ne, ampak to je odgovorno ravnanje podjetja, ki je usmerjeno v neko lokalno okolje, širše lokalno okolje. Mi bi lahko tudi rekli zdravljenje ali odpoved pogodbe. Je pa dejansko interno voden klub, ki ga vodijo naše socialne delavke, da hodijo zaposleni, tudi svojimi svojci se še zdaj družijo. Tako da mogoče se s tem ni zahvaliti, ampak jaz vse rada zahvalim, ker je inovativno in je družbeno odgovorno. Pa mogoče ne tipično za slovenski prostor. Pa gremo nazaj bolj na druge vrste izobraževanje. En pomemben dejavnik gradnje kulture učenja je tudi sodelovanje z izobraževalnimi inštitucijami, kot rečeno. In mi smo v vseh letih res zelo odprti bili za predstavitve podjetja in poklicev, govorimo o šolskem sistemu, srednjim šolam, univerzam, vsem pravzaprav. To ni zgolj vidik, bi rekli, novačenja kadra, ampak tudi dajanje, vračanje nazaj v družbi, zato ker naši strokovnjaki sodelujejo pri kreiranju programov kot predavatelji, potem omogočamo, recimo, od tega ste videli številke, številnim prakse, tako dijakom, kot potem študentom, štipendiramo. Tukaj imamo eno številko, recimo v vseh letih, mislim, da jih je preko 1500 štipendij bilo podeljenih. Inovativen, mogoče manj znan projekt, ali pa ne, odvisno iz katerega okolja prihajate, so Krkine nagrade. Spodbujamo raziskovalno dejavnost tako srednješolcev, kot tudi potem študentov na dodiplomskem pa podiplomskem nivoju. In že 47-letni način jim damo priložnost, da se izpostavijo v slovenskem prostoru raziskovalnem na področju kemije, farmacije, to kar uveljavljeno, že blagovna znamka in je referenca tudi za njih. Tako da smo jih pa podelili že preko 2691 mladih raziskovalcev. In to je recimo že 47 let, že neka, bom rekla, tradicija. In na tak način pravzaprav tudi mi veliko dobimo, ko govorimo o tem. Sodelujemo, pa hkrati se veliko naučimo od teh izobraževalnih ustanov, pa od seveda mladine in mladih, ki dobijo na tak način tudi vpogled v naš sistem dela. Iz, bom rekla, eksternega v interno. V naši strategiji dela z zaposlenimi je zapisano, da gradimo na internem znanju in gradimo učečo se organizacijo. In res je tako, mogoče velika številka, glavnino naših izobraževanj, ki jih izvajamo, je organiziranih interno. To ne pomeni samo interni strokovnjaki, seveda se poslužujemo zunanjih strokovnjakov, ampak vse organiziramo interno, prilagodimo našim potrebam in tega je kar več kot 98%. Morda tudi neobičajno za naš prostor, ker nam tudi velikost, moramo reči, to omogoča, da imamo izjemno veliko ekipo internih trenerjev, predavateljev, mentorjev in coachov. Mi imamo recimo primer zaposlenih 88 internih trenerjev, 100% delajo samo na področju usposabljanja in treniranja ekip, v glavnem na marketinško-prodajnem, pa tudi recimo v smislu vodenja, komunikacije, naše sodelavce usposabljajo. Imamo preko 200 internih predavateljev, to so, bom rekla, običajni sodelavci, ki volontirajo, pa zraven še predavajo, pa so zelo dobri na nekem področju, pa prenašajo ta znanje naprej. Preko 433 internih mentorjev, pa tudi, bom rekla, vse bolj pogosto prav usposobljene, certificirane interne coache, ki zagotavljajo podporo izobraževanju. Zadnja leta se bolj ugotavljamo, da je bolj zaposlenim zagotoviti količinsko, mogoče po obsegu, manj izobraževanja, pa podpreti s coachingom, da zagotovimo prenos v uporabo, pa prenos v
prakso. Boljš, ne vem, 3 ure, pa en coach, ki potem spremlja implementacijo. Tako da se to mogoče za tako veliko skupino niti ni, ampak to so certificirani coachi, 15, tako da je to skratka močna interna ekipa, tako da z vidika tega, bom rekla, investiranja v stroške, ki se težko prikaže, ne bom rekla, ne nakazujemo teh kotizacij na vzven inštitucija, ampak zelo gradimo na lastnem znanju. Je tle past, tako da se tega zavedamo, da je treba tudi z okoljem sodelovati, da ni samo interno, da dobimo sveže ideje, zato se pa povezujemo z tudi zunanjimi inštitucijami, izobraževalnimi, lokalno, pa zdaj mislim, da tudi globalno v svetu, da pridobimo najnovejša znanja. Krkine mednarodne konference, to so naše interne konference na različnih področjih, marketinško, regulatorno, tudi HR področje, recimo smo že tako veliki, da organiziramo in izmenjujemo dobre prakse. Tako da gradimo interno znanje, pa zelo spodbujamo izmenjavo znanja in izkušenj. Tako da, jaz mislim, da je ena velika vrednota, ker smo že govorili o vrednotah, values, ki jo bat values tam, je ta odprtost, pravzaprav, da v Krki, recimo, se mi zdi, da so zaposleni zelo radi delijo znanje. Da to ni skrivanje, v tem smislu gradnje neke pozicije moči, ampak zelo, kolegica je z mano na področju, recimo mentorstva tudi dela, je to zelo volontiranje v tem smislu. Odprti so do razvoja, tako zunanjih sodelavcev, kot naših novo zaposlenih ali kako. Tako da ta odkrita izmenjava, učenje je eno neko tako temeljna vrednota.